Zdaj, zunaj smo spucali že kar nekaj avtov, pa ne zunaj, ampak tudi tle v garaži, ampak na zunaj se pravi pokazala sa več različnih načinov, kako ohraniti avto čim bolj čist na zunaj. Zdaj pa je čas še za notranjost in ker je bil Hyundai tega deležen lih pred kratkim, je tukaj Primožev Leon, ki pa rab eno osvežitev po tej dolgi zimi, ker vsi ne radi stojimo zunaj, ker je mrzlo, pa prčkamo tam po avto, tako da se sanje, pa stepih je spucal, to je pa to, ne? To je to, ja, in kot vsak avto ima pač vsi različni materijali vnitro, ne, od alkantare, usnja, plastike, kovine, stekla, kišnih tistih mehnih predalčkov, ne, tak, da se kar nabere, ampak ja, če že v bistvu ti med letom redno pucaš avto, pa se vzameš vsake tog zate, kišnih 5-10 minut, nimaš lih toliko velika dela. Če pa pač traja, pa se lih malo belo maže, imaš pa pol malačen, tako se se da rešti. Jaz moram priznati, da ko sem prvič vsedel Primožev avto, sem bil res začuden, ker če pa kaj ima pa on rad in tudi ima čisto notranjost, to me je res presenetelj, ker takih ljudi je res malo, tako da tle pa kar kapo dol. To je pa zunanjost. Ja, če se le da. Zdaj, prva stvar, za katera sem res hvaličen, da sem jo kupil, so vidkarjevi gumijasti tepihi, ki so narejen po miri. Simpel so zapucati, ful so lepi za izgled in po mojem, če jih še nimate, pejte pa gledati na njihova spletna trgovina. Pol imamo tukaj sedeže, ti so iz usnja, prstran, palkantare na hrbtišču po sedalnem delu. Tudi ni lih neki problem za zdržvajne. Volan usnjen, zdaj pri volanu se tudi najhitreji vid, kadar se začne malo svetlikati oziroma se sveti. To pomeni, da je že malo umazan, da je že pač malo masten. In jaz sem bil presenečen, no, kaj me je Andraž prvič pokazal, pač, da je koliko lahko prej ta volan umazan, te včasih kar malo narit vrže. Pol imamo v bistvu armaturna, kaj je taka velika površina. Tam, če rimo lih malo bolj na tale sredinski, centralni del konzole, zaslon dotik, ko vsi vemo, da se pač poznajo prstni odtisi. Pol imamo taka CI, piano, črna plastika, imitacija v bistvu kovine okrog, menjalnik, tukaj tudi že vidim, da bo treba še malo spucet. Pol imamo v bistvu še pohon odlahalnih površin, ki so nekatere tako fajn skrite, da še le zdaj vidim, da jih imam. In pol pridejo še v bistvu steklene površine, teh ima pa tale v njih malo več, tudi zaradi panoramske strehe. Tako da tam se bodo treba fajn stihniti pa spucati. Zdaj pa cajde se priprava vsa ta čistila, pa se lotu vsega postopka. Zdaj pa je čas, da pogledamo v tele skrivne omarce, ki niso toliko skrivne, ampak tle noter se v bistvu nahaja skoraj pol trgovine, odkar je avto. Zdaj pa da vidimo. Se pravi, za notranjost. Prva stvar, krpe. Jaz svoje ločujem po barvah, zelene, rdeče pa modre imam za zunanjost, za različne dele avta, pa imam pa še rumene pa oranžne. Te pa uporabljam za notranjost. Zakaj? Zato, ker večinoma tele dressingi pa čistila so malo bolj mastni, tako da jih ni fajn niti prd pol s tistimi, ki se jih uporablja za zunanjost, da se pač ne naredi cross-kontaminacija. Zdaj pa, kar se tiče čistil in pripomočkov, vam jaz v tem na razdelku, se pravi. Prva stvar, Gion Leather Kit, se pravi, leather cleaner pa leather coat. To imamo za čiščenje usne, pa potem seveda za zaščito, da ostane čim bolj prožno, da se pač ne poškoduje tako hitro, da pač preprečimo to, kolikor se da dolg. Naslednja stvar, čopič, pa krtača. Pa tukaj imam pa še eno tako krtačo, pa aplikator za mazanje usnja. Naslednja stvar, ena stvar, ki je pred kratkim nadomestila čopiča, so pa tele scrub padi, ki so takole na eni strani iz takih plastičnih vlaken, na drugi strani pa iz mikrovlaken in z njimi praktično lahko čiste celotno notranjost, od armaturke do usnja, praktično povsod in ker je površina malo večja, se tudi hitreje vse skupaj obdela. Potem, kaj imamo še? Gion Fabric Cleaner. To je ful dobro za čiščenje tekstila ali pa tudi za čiščenje alkantare, sploh če jo pač redno vzdržujete, tako da samo pošpricate pa skrtačo skrtačite, tako da ta vlakna ostane lepo dvignjena, ker če se zlepejo, pol praktično zgleda na konc volana ali pa tudi sedeži, kada so usnjeni, vse skup se svet, vse skup rata čist gladko in meni je to res grdo, tako da pri alkantari vse, kar je, pač bodite konstantni, da jo lepo vzdržujete in je to to. Še kaj tazga? Aha, tukaj imamo še od Giona Interior Cleaner. To je v bistvu za čiščenje vseh površin v notranjosti, od armaturke, plastik in takih stvari. Ful prav pride. Za
Sam kakšne taka brisanja po pranju ali pa karkoli, je pa dost tudi sam kakšen ta interior detailer ali pa premaz, ki ga imam pa mogoče v druge omarci. Da vidimo. Ne? Sem ga se pregledal. Aha, tukaj. Inner QD, tako da v bistvu samo obrišete prah, ni pa za kakšno tako hujšo umazanijo, tako da bolj tist za sprot. Vse so full fancy, vsa ta šestila, ki jih ima naraša, ne, ampak en se mora loti tudi ta malo nehvaližnega dela, tu je sesalc. In ker vem, da naraš teha ne mara, se bom teha jaz lotil, ka pa mogoče jih malo uživam v tem. Še pred sesanjem pa moramo pobrati vse tepihe ven, da jih urm spucamo, pa da imamo pol plac tam. Na špricama s tem razmaščevalcem, pol pa skrtače zdrhnemo, pa z nekaj krpo pobrišemo. Narejeno. Pa ker noben namara teha šundra od sesajna, si vidimo pol, ki bo tu že narejen. Ok, notranjost sem posesal. Tukaj v tele pršilki imamo v bistvu razmaščevalc, isti, kot smo naprej uporabili za tepihe. Zdaj se lotimo pa najprej stopalk, pa footresta. Imamo tak fajn čopičk, da prijemo tudi do teh rešev, ki so jih malo tiže dostopne, če bi sem skrpo pobrisal. In na koncu sem še fajn obrišemo z eno tako mikro krpo, ki se jemo že prej za kakšno mazanje, ki ni treba, da je jih frišna. Ojej, kako se spet vse sviti. Pa tukaj malo je treba. Pa že zdaj na začetku vas sliši mene, jo, kavama je to treba, pa noge grejo tja, pa ne vem kaj vse, ja. Ampak eni imamo pač radi malo bolj čist avto, ali pa nas to ful veseli, tako da tisti, ki naj razumete, boste že vedeli, pa tudi ste že prišli tukaj daleč do videa, pa tudi prejšnjega ste pogledali celega, tako da... Zdaj pa gremo naprej. Zdaj, če vas je kdaj zanima, zakaj imate tukaj dva lončka za cup holder, zato da lahko dva čistila tle držite. Sej ne, ampak ok. V glavnem, prva stvar bomo odprli tale No Mac Shine Scrub Pad. To je v bistvu taka blazinca, ki je načeloma nadomestila čopič za marsikatero opravilo pri detailingu. Sploh v notranjosti, ker so tele vlakna, ki so v bistvu po moje iz plastike ali pač nekometen material, so lih prav fina, pa lih prav abrazivna, da pač spucajo take stvari in ven poberejo res tisto ta hudo umazanijo. Tako da najprej prešejkamo tale leather cleaner. Mene za enkrat ta še najboljši, je pa tudi res, da za kjergakoli se boste odločili, ga boste imeli za ful dolg časa, ker jaz ga imam še zmer več kot pol. Aj po moje strže dober let, pa kar ne par avtov spuca na leto, tako da... Evo, takole najprej, če je pad nov, ga itak takole malo bolj našpricate. Pa tudi prva stvar, ki se lotite, je zmeri volan, zato ko bote zraven mogoče pošpricali vse okrog in je fajn, da to delate pol zatem. Tako da, v bistvu, najbolj fajn je tako, taki hitri, kratki gibi in okrog in okrog. Zdaj, odvisno je od umazanije, ampak evo, to je bilo prej belo, zdaj je že črno. In... Pač, dokler ne dobite ven čistega volana, postopek samo lepo ponavljate. Jaz bom Primoža prosil, če mi prinese še eno rumeno mikrokrpo, zato da bomo vmes med temi postopki volan parkrat na suho obrisali. Pa tudi tale scrub pad lahko v bistvu vmes malo takole obrišete. Hvala lepa. Da gre umazanija v bistvu kar na mikrokrpo direkt.
Evo, zdaj je ta umazana, pa jo pa sam prepognete na kontra stran, pa greste malo okrog. Evo in že po enem prehodu, spet umazanija ostane gor, že po enem prehodu takoj malo pomatira. In cilj je, da to sam še parkrat ponovite, pa bo volanka nov. Se, lahko bi tudi pošpricali volan, ampak poje pa res vse okrog pošprican in tega pa nočemo. Takole, na konc ga res na suho obrišemo. Zdaj ne vem, a se na video vidi, ampak tle je res kar očitna razlika. Zdaj pa, en aplikator. Tega imam jaz zmeri samo za tale Gion Leather Coat, zato ker pač ni fajn, da se meša z drugimi stvarmi. Takole lepo našpricate, ta že tudi malo odbija vse kapljce, ker je poln te zaščite. Takole. Takole s prstom najprej na začetku premažemo, da se upije. Pa čist nežno gremo okrog, da pač damo nazaj to zaščito in takoj, ko se zadeva posuši, je nazaj čist tist originalen videz usnja, ni nič bolj masten ali pa svetleč ali pa karkoli in to je v bistvu za me najbolj pomembna stvar pri tehle premazih za usnje, ker pač prvič zaradi varnosti nočete, da vam volan drsi iz rok, pa tudi, ko sedeže namažete, da se vi premikate po sedežu, kaj en čevapčič, tako da to definitivno je prednost tega leather coata. Zdaj tisti, ki pa rajši iz Niveo ali pa kakšno solejo mažete sedeže, pa verjamem, da imate radi tudi svetleča oblačila, pa da se radi malo voste po avtu sem pa tja med ovinki. Pa ena stvar, ki jo veliko ljudi rajš spregleda ali pa gre mim, je pa sigurno tale usnje okrog ročice menjalnika. Tudi tle je fajn to malo spucati vsake toliko pa namazati, zato ker še ne druzga, ker je zadeva tako nagubana zmeri, pa je tudi rado razpoka tole usnje, tako da en zelo simpel postopek, da pač to preprečite lepo pa še lepo zgleda, pa na konc dneva bolj mirni ste, ker je vse lepo spucan, namazan. Pa tudi malo diši, oziroma se ta zadeva ne doda njega vonja, ampak od stran pa neprijetne vonjave, tako da. Takole pa lepo obrišemo. Takole. Pa spet malo tega leather coata. Evo, volan se je že skoraj posušil in je čist lep. Tak, kaj je bil avto, no. Bunki se pa vrnemo malo kasneje, zato ker je pa glos, tako da bomo uporabili pač tako čistilo, ki ni nič mastno. Pa ne doda neke zaščite, ampak samo v bistvu lepo spuca, tako kot tudi pač te plastike pijano tle okoliko je ogromno. Da odstranimo v bistvu te ostanke čistila in prstnih otisov in vsega podobnega, ampak jaz grem najraj tako od tistih najbolj umazanih do najmanj umazanih, pa tudi od tistih z največ teksture do na konc tistih, ki so najbolj gladke, zato ker pač te je načeloma najlažji spucati, ampak se pa najhitreje umažejo, zato ker so take, tako da pač te finese so za na konc. Zdaj gremo pač po grobem. Naslednja stvar definitivno sedeži. Tle imamo alkantaro in usnje, tako da usnje bo šla spet čez s temle skrabarjem. Pa še alkantarco pokaževa. Še en del, ki ga veliko tudi pozabimo, je pa sredinski naslon za roko. Ker tudi tukaj se veliko odlaga roka, tako da tudi tole je fajn redno pucati, pa redno mazati, zato da ne razpoka, pa da ostane čist. Ja, pa obrišemo. Takole, da se ne svet več. Zdaj, to je idealno mesto, če hočete delati 50-50 za primerjavo, pa s selotejpkom lepte, ampak če pa kaj ne maram, pa tega ne maram. Pol je zmer ena stran dvakrat spucana, ena pa sem enkrat, tako da moja OCD tega ne prenese in zato naredimo v celoti zdaj. In to je to. Čau ba. Zdaj pa Primož, ti se boš pa sedežo v lotu. Zdaj, čiščenje sedežo je lih malo manj zanimivo kot menjalnik po volan. Tile stranski deli se tudi dno mažejo, je lih toliko pohosto oziroma se namaže tukaj volan, kaj nekajšnjega prijemanja. Je pa fajn, da jih negujete, zaradi tega, ker v bistvu tukaj je tudi največ stika oziroma, ko greste noter ali pa ven je sedež oziroma z avta, prije do prehibanja teh robov, pa v bistvu kabojke, hlače se drznejo in je pač ful odvisno od materijala in se mogoče lih malo prej nagubajo. Pač kvaliteta proizvajalca do proizvajalca ful različna, tako da je res fajn, da je pač na hitro mogoče
spucate, pa sem še dati tisti premaz gore, da pač vzdržuje tule lepo usne. Še tukaj pri tem zgornjem delu, tudi kar precej usne. Pa na zadnji stran, tako da na sedežih imamo telih malo več dela. Ampak je pa fajn, to priporočljivo, da se to naredi kdaj. Ker Leon spada med tiste znamke oziroma modele, no. Kaj ima tale stranski div, mogoče lih malo taka hiba. Ne pri vseh, spet je dosno odnosnika. Jaz pa, ker sem že kupil tale avto, žijemo je taka mejšna razpukca. Pa bodo tisto prišli enkrat caj, da zamenamo oziroma da delno novo oblečemo. Zdaj pa na koncu še tale zaščitni premaz. Da bo tole usne spet dobil tisto to pravo barvo. Tako je, kar bogato. Ja, pa da nam te pozabil, morate vse ven potigant, kar ima vaš avto skole noter. Da se vse orang spuca. Pa če vam kdo poliva kakšna pijača takole tlele noter. Tako je, pa eno sunco da obrišemo, ker pač vlage ne sme ostati v avtu, nič. Pismo, a misliš, da bi najo Matej že vzel za vajenca? Ne vem, če ima živce, da bi se najo današel tam. A po moje mi pa prepočas delava. Pa še mečke nramo. Če pa kakšnih površin ne morete obdelati s temle skraberjem pa pojel čopič. Pa back to basics. Vse gre kar hiter. Zdaj mora pa Primož samo še to namazati, kar sem jaz spucal. Pa gremo pa naprej. Pa če imate zadnje kišne potnike, ko vladi brce sedeš, je treba še tukaj zadnje spucati pa namazati. Malo večji površina je, ampak je kar simpel. Zdaj pa bomo spucali še vratne panele. Spet razmaščevalec, čopič pa ena suha krpa. In najprej lepo takole našpricamo, kar malo vrnemo okro, malo nič hudega. Tako, pa še malo po čopiču. Tako, in samo lepo preletimo. Zdaj načeloma to bi lahko tudi skrabrem počel, ampak so jih zdaj to pomazala z ustnim, da jih bomo dala najprej oprt. In gremo pa takole, da jim takim mehkim čopičem na okrog. Takole malo še tu, ko privzdignete, da jo razkušite, ker se je veliko prijema. Takole naprej. Pa vse te razne odprtince, lukance, tukaj noter se tudi časih kakšen papirček od čokolade ali pa bombone stopi, pa se pusti kakšen madež. Po glavnem, komplet vrata takole, pa samo lepo suha krpa, pa obrišete. Če pa gre v kakšno lukno, kaj preveč tekočine, pa kakšen kompresor ali pa kaj za stihovanje, pa lepo stihate ven. Kaj se bo pa itak posušil, ker ni to zdaj neka količina vlage, da bi lahko škodila. Evo. Zdaj, kaj nadaš tako fajn na svojemu šipu, je caj, da se lotimo še stekl. To je odkar pravi racer. Zdaj, to ni namensko čistilo za stekla. Je pa v bistvu tak razmaščevalc. Za popoliranje, za kišne tudi moče lepila, fajn stran dajete, ne, zaradi tega, ki v bistvu pobere vse olje, vse take sledi
in tudi na stekel pol ne pušča teh sledov. Zdaj, eno kar pa fajn namočimo. Tako res fajn, fajn. Zdrhnemo. Pa ne smemo pozabiti, tudi šipa malo spustiš, zaradi tega, ker tukaj na robovih, tukaj se zmeri največ stvari nabere. Robice tale lisa. Ok, zdaj pa drugo krpo. To je v bistvu namenska krpa za stekla od Workstaffa. Pa čist malo. Pa še zbrišeš v bistvu na filmu. Vidimo nazaj. Pa je. Zdaj, zunanjost šipe je umazana, tisto prije pa enkrat drugične vrste. Edinkrat, ko si pa ne želim imeti panorame, pa tudi takrat, ko je treba spucati. Kaj je kar konkretna površina? Joj, kam je bilo tega treba? Sam, na konci pa brez enega fleka. Je pa ena šipa v avtu, ki ni nujno, da ti rata liho prvo in tu je v trobensko steklo. Zdaj, velikrat se pokaže še lepo, kaj griš na kakšno sunce, oziroma kaj piliš pred svetlobi, da vidiš kakšne lise. V tem primeru pač postopek pa noviš, probaš enkrat. Je pa še en nasvet, lahko v bistvu med čiščenjem oziroma med pucenjem šipe vklopiš klima in odraševanje stekel, da v bistvu tudi čistilo lih malih hitrejih lepi med tem, ko ga v bistvu brišete. Počutim se pa kot kaj še na krobat tukaj, lih vse možne poze. Joga, ej, evo, automobilska joga. Kam bo če šel? Če imate pa take avte, ki imajo lih, ki še nima bel ekstra, ima bolj oblikovalsko posebne armaturke, bolj špičaste, imajo pa paroperi avto, tudi take pripomočke, da jih lahko malo lužje dosežeš. Pa, kaj smo lih pri sprednjem delu, sta še v bistvu še dva elementa, ki jih lahko spucamo s tem čistilom za steklo, oziroma ni za steklo, ampak je ful priporočljiv, oziroma se fajn obnese vzvratno ogledalo. Še dobro, da je mehna površina. In pa še tale zaslon na dotik, ki pride po ohnenih prstnih otisov. Pa še zadnjo od steklenih površin. Porim pa sem še spat. Še zadnje steklo. Na tega bo moj mar spešen pazap, oziroma se mu ne zdi tukaj pomembno. Sam jaz sem to že vedel zdaj čez zima. Sem vedel že kar ene par takih lis, ki se je malo rosilo, tako da zdaj pa tega ne bo več. Dobar, pa tudi komaj čakam, da pridejo tisti bolj topli poletni dnevi. Predzaden korak še interior detailer, armaturko sem že zbrisal, zdaj pa še pragovi, ki so tudi hitro umazani, to pa sam našpricate lepo na krpo, pa pobrišete ta prah, pa kakšne markerje od kakšnih udarcev ščevlji ali pa kaj tazga in sedeži, armaturka, pragovi, praktično karkoli lahko s tem spucate. Po moje, če sem prav zasledil tudi ekrane pa take stvari, ker mislim, da to ni mastna zadeva in ne bo pustila nobenih lis, razen steklo ne priporočajo. Ostalo pa po moje lahko kar vse obdelate s tem. Če pa avto sploh ni umazan, da je res sam kakšen prah, pa so tudi kakšni tisti, ki so tudi malo navdani z vonjem, da lepo dišijo, to, da dodate zaščito proti UV-ju, pa
da se skupaj lepo zgleda. Ampak res, dejte se proba držati takih, ki samo poudarijo naraven videz, da ni vse mastno, ker to je pol hiter se ler nabira in pol samo ostane lepljivo, mastno, grdo in ni za nikamor. Zdaj pa še zadnji korak. No, pa malo zebric narisati lepo na Alcantara. S temle fabric cleanerjem lepo malo namočimo tale vlakna. S krtačo potem vse lepo malo takole rahlo pokrtačimo. Je pa treba biti kar nježen s temi stvarmi, tako da se jih pač mečken privzdigne, mečken od stran to lomazanijo stran. In tako v bistvu ohranite to svežino. Zdaj pa samo lepo ravne linije, da se malo igrate Picassota. Pa če se da malo bolj naravnost, kot kar jaz. Lepo skrtačimo še tale del. In spet mečkan rišemo. Če se da enako vzorc, lahko si pa tudi kaj drugega mislite na spodnjem delu. Vsej, nekega benefita, zakaj bi to delal, sploh ni, ampak z tistih 5 sekund preden se vsedete noter. Gleda malo lepš. Evo. Leon je doživel eno tako manjšo osvežitev, zdaj pred pomladjo, se vem, lahko bi šli v detajle, še globinca bi lahko delala, pa ga nimava še, pa ne vem, milijon še stvari se lahko dela, ampak avto sam po sebi ni bil tako mazan, sam pač, kot se rekel, rab eno tako osvežitev, vsako pomlad, vsak tak avto, ki se ga veliko uporablja, ker enostavno po zim pač probamo to narediti, kolikor hiter se da, ker je mrz in mislim, da smo kar vsi taki. Ja, sploh tisti, ki nimamo take hraže, kot ima naraž, malo kakšna stvar preskočimo. Zunanjost je se nova letila, ker zunji po mojem že pada sneg. Ja. Tisto prije drugična vrsta. Če imate kakšno vprašanje, dejte napisati spodaj v komentar, bova z vsem odgovorila. Ja, če ima še toliko več izkušen, toliko več je prepucal svoje avte. Če imate pa kakšen hud problem, pa se pa raje obrnite na kakšnega profi detailerja, ja. Midva še vse sva samo hobi garača doma, pač radamo svoje avte čiste, tako da če ste taki kot midva, svaka čas, če ste zdržali do konca videa, ker ja, sej tako, kot sem že v prejšnjem svojem unem povedal, jaz pač ful uživam v gledanju tega, tudi uživam v pucanju takih avtov, ne pa v njih, ki so res ultra omazani, ker tisti je pa pač res hud del že pol, tako da tist traj ne. To je to, zdaj pa še tepihe dava noter in pa eno pivo spijeva, da se malo odpočijeva. In je to. To bo kar pasa. Še niste, naročite se na kanal spodaj, pa se vidimo v naslednjem.